Gospod Bitelj, bo tokrat uspelo? Kaj pričakujete vi? Veliko je bilo teh poskusov v preteklosti, ampak stvar se ni premaknila. Mi vsak dan pričakujemo, da se bo zakon spremenil. Veliko je bilo obljub, zdaj jaz bom po prvi spovedal, na obljube ne bomo. Mislim, ne bomo čakali na obljube, zato ker od obljub imamo sam dobre misli oziroma dobro razmišljamo, kaj se bo zgodilo, pa nič drugega. Mi smo sami pač naredili par korakov, tudi zdaj mislim, da pelamo zgodbo naprej. Napisali smo pismo iz pravne službe SKSK, Milojko Kolar, z tremi zahtevami, in upamo, da pač v 30 dneh morajo oni odgovoriti na naše zahteve, s tem, da to še ni konc, seveda. Moram pač povedati, da smo pripravili še tri pisma, in sicer za strokovni kolegi zdravnikov, ministrstva za zdravstvo, pa še za eno drugo inštanco, namreč vse študije, teh je namreč 946 kliničnih dokazov, da konoplja zdravi, lajša ali pa še kaj drugega. Vi ste bolnik? Vi uporabljate? Koliko časa? Jaz sem diabetik 24 let. Uporabljam konoplo od svojega 11. leta starosti. In sem se namreč srečil s konopljo zaradi tega, ker sem diabetik, ampak zaradi seveda tega, kakšen občutek je, ko mogoče enega skadiš, enega probaš. To je bilo čist mimogrede po končanju osnovne šole oziroma pouku se je to zgodilo mimogrede. Tako da od takrat do danes sem pa ugotovil, da mi znižuje sladkor v krvi, pomaga pri depresiji pa pri drugih težavah. V bistvu, tako bom rekel, konoplja ne zdravi samo rakave bolnike, dokazano zdravi 105 bolezni, dokazano oziroma vse avtoimune bolezni. Je pa največji štos pri vseh teh zadevah, ki jih jaz zdaj omenjam, seveda, kdaj ugotoviš bolezen, vzrok bolezni, zaradi tega, da lahko ta vzrok težav odpravimo in seveda uspešno zdravljenje. Jaz za uspešno zdravljenje mislim, da je še vedno najbolj pomembna samo skrba. Če smo včasih imeli kmete, ki so nam vse naredili, pa smo imeli pridelke itd. doma, jaz mislim, da imamo danes lahko tudi zdravila. Zdaj, beseda gospodu Bitencu, zdaj, če se nekdo želi zdraviti z oljem, seveda konoplja je prepovedana, tudi olje je prepovedano, verjetno tu obstaja tudi tveganje, da kupi kakšno slabo olje, da se lahko v bistvu še kaj zgodi, ne? Tu ni kontrole nekega nadzora. Ja, jaz bi pač sem prvo zadevo podaril še odprej nazaj teme, ne. Cannabis sativa L je celostno konopla, ne. Jaz ne bi, tako moji sogovornik, jaz ne bi pa nič delil. Jaz bi pa pač povedal, da je konopla ena, ne, tako kot pač imamo ene paradajze, nimamo pol deljene črne, rdeče, zelene ali pa še druge, ne. Tukaj malo mešamo. Mislim, žal. Moram povedati, ne, pa podariti, da pomagam veliko ljudem okoli po Sloveniji oziroma po celi Evropi, po svetu na konc koncu. In smo pomagali tudi maši iz Grosupeljega, kjer so zdravniki ugotovili, da ima punčka manj napadov zvečer. Gre pa za punčko, ki ima epileptične napade. Pomagali smo ji s konopljo, ki je v Sloveniji dovoljena. Industrijska konoplja, namreč 25 vrst industrijskih konopelj v Sloveniji je dovoljenih. Moram podariti, ne, da imamo v radnem listu napisano do 0,2% THC-ja. Več THC-ja pa pomeni boljšo kvaliteto konoplje in tako naprej. Ne, se pravi, Zdaj, je teh Slovencev veliko, ki iščejo to konopljino olje, ki se zdravijo na tak način? Jaz bom tako rekel, no. Če je bil lansko let Domančič en bolj iskanih zdravnikov v Sloveniji, ne, lahko damo še mogoče prijink mene ali pa še kakšnega zraven, ki smo pomagali ljudem pri informacijah o konoplji, ne. Popraševanje je tako, da si vi ne morete misliti. Zdaj tega tudi zdaj je črn trg, ki ponuje pač stvari, ki rešuje življenja, ob enem pa ne ponujajo informacij, oziroma je glih obratno, imajo veliko informacij, pa nimajo dobro zadevo, ali pa obratno. Zdaj, mi moramo doseči, da pridemo do samo skrbe. Bom poprvič povedal, da od leta 2010, odkar aktivno delujemo v Sloveniji na področju konoplje, smo po mojem že več kot tisočim ljudem pomagali do samo skrbe. To delamo pa tako, da pač potalamo semena v zbirateljske namene, s tem, da vsak dober pravnik, ki bo prebral zakon o konoplji oziroma tako, kaj je zdaj napisan, bo noter videl, da je en indic, ki piše, da lahko v bistvu pod določenimi pogoji vi konopljo posadite, si proizvedete olje in tako naprej. Tako da jaz predlagam vsem Slovencem, da ne si ta zakon prebere oziroma pač to zadeva noter, ker če bomo v navalu hodili na ministrstvo za zdravstvo, bomo prvič povedal, če ne drugega, ker koliko so sposobni na ministrstvu, so pokazali že v 14 letih, se pravi zelo, zelo slabo.
bojo, če ne drugega odpovedali, pa bojo rekli, Bemtiš, ne moramo pa zakon spremeniti, se ne bomo s to ljudmi ukvarjali na koncu koncu. Mislim, dekriminalizirana je, ne, ampak, ampak pač 2005. Lahko se kupi. Ja. Ampak to je tudi edino, kar se sme. Vse ostalo pa še vedno tja prihaja nelegalno in je v bistvu zakon predpisal, da gledamo stran. Ja, 2005 se je spremenil zakon zaradi tega, ker je kralj zbolel takrat za rakom, ne, in v bistvu takrat so si ljudje želeli samo skrbe in v bistvu imam veliko nizozemskih kolegov, zdaj žal coffee shop oziroma te zadeve zgleda, da bojo padle oziroma jih hoče že zbrisati, ampak samo skrbe pa ne bojo. Moji vsi številni kolege gori iz Nizozemske, ki so vsak si dela sam konopla, kar tudi jaz v bistvu zahtevam, ne več želim, zahtevam enostavno. Jaz se ne morem s svojimi sogovorniki strinjati pri standardih glede zdravil, ne, se pravi, bom poprvi spovedal, rajši imam zavod za konopljo, pa da je seveda v zavodu za konopljo ljudje, ki niso naštimani, samo strani bom rekel, vlade, ne, ampak tudi ljudska iniciativa in drugi ljudje. Tukaj moram pač podariti, ne, da mene noben ni poklical zraven, tega, da bi se pogovarjali recimo o konoplji, en SD, en Združene levica, ne, so čist drugi ljudje zraven. Jaz še vedno mislim, da mora biti ljudje, ki se borijo na tem področju in jaz mislim tukaj konkretno, je največji prodelovalec industrijske konoplje pri nas Dejan Rangel, ne, on bi mogel voditi recimo industrijsko konopljo pri nas v Sloveniji, ne, pol smo recimo pri medicinski konoplji, sem jaz zdaj recimo v spredju, imamo še ene par v spredju, sicer nismo zdravniki, ampak znanja imamo pa veliko več, kot zdravniki glede zdravljanja konoplje, pa imamo pa še druge strokovnjake, ki so na svoje področje dobri, ne, iz konoplje naredimo več kot 50.000 izdelkov, ne, zaradi tega gre v nos ne samo naftnemu lobiju, prehrambenemu, farmaciji, medicini, cerkvi, ker odpira zavest, pol gre lesnemu lobiju, ker 6x do 9x hitreje raste od smreke, kjer je kol na konc koncu, vsi so proti, ne, zaradi tega v bistvu skos smo na enem tankem ledu, pa iz leve ali pa desne imamo prepatne in v bistvu zdaj mi na konc koncu upamo, ne, da se bo kaj zgodil. Ne. Zavedati se pa moramo, da v vsakem upanju je kanček neupanja. Ne, kar se lahko vprašanje, ali v slovenskem prostoru še obstaja strah ali bojazen pred konopljo? Slovenci smo tu specifični, ne, ja, bojimo se nečesa, kar je prepovedano, verjetno to... Še vedno, sej, v bistvu zaradi strahu, zaradi neznanja smo proti gejam, lezbikam, proti črncem, proti židom, proti ne vem, takim, ki sem jaz na konc koncu. A ne. Ko pa enkrat spoznam eno zadevo, jaz sem osebno povedal, se pa doskrat nazaj damo in malo pomislimo, kako bomo govorili, da ne bomo še večga sranja naredili, kot kar je. Ne. Govorimo o varnosti. Ne. Zdaj, 99% bolnikov, ki do nas pride do našega kluba, so dal čez kemoterapijo, obsevanje ali pa rezanje. Jaz sem inzulinski odvisnik 24 let. Lahko povem danes zgodbo ene punce, ki je dala tudi izjavo za zamisli Picasso glede psihiatrije, ne, in pogledamo stranske učinke vseh tistih zadev, pa se pa mi tukaj le sprašujemo za stranski učink znižan pritisk ali pa da se ti podvač pomeden, povedan j, da mađarska nema mora. Ne. Dejmo se prezemljiti, tukaj je zemlja, ker mi nismo tam vzgor. A zdaj, vprašanje seveda, gospod Bitenski bo zanimalo tudi gledalce. Katere bolezni zdravi konoplja? Dokazano zdravi 105 bolezni oziroma vse autoimune bolezni. O katerih lahko govorimo? Morda? Recimo o autoimunih lahko govorimo o diabetesu tipa 1, tipa 2, a ne, s tem, da spet je treba podariti, a ne, zakaj človek dubil diabetes, ki je bila Svetlana, bo slađena veliko, ta zdravnica pri nas, sicer jo naši nismo mogli tudi videti, ne pa ministr za zdravstvo, ampak nekako jaz spoštujem to osebo. So se pogovarjali, jaz sem namreč dobil sladkorno bolezen zaradi cepiva ošpica, ne. Zdaj, da ne bom tukaj govoril, jaz sem pa edini, ne. Lansko leto je Janko Pirc se izpostavil, človek iz Krškega, za svojim sinom, ki je pri 8 letih bil cepljen za ošpice in je dobil pri 9 letih sladkorno, ki je posadil konopljo za svojo ženo. In sina na konc koncu je dobil letos pogojno kazen 4 mesece, če slučajno ponovi, da bi slučajno hotel zdraviti svoje ljubljene, bo šel on v zapor. Vete, to je šizofrenija od države. Zdaj vi uporabljate olje. Ali imate kakšne težave konkretno z zakonom, z organi pregona? Ok, bom kar konkretno povedal. Vzeli so mi avto konec januarja. Danes sem dobil obrazložitev, zakaj mi bojo vzeli avto. Lansko leto sem si kupil novi avto, ker sem starega prodal, itd. In
Zakaj mi ne dajo, no, zakaj mi ne dajo avto nazaj? Nisem podaljšal vozniškega izpita, za podaljšanje vozniškega izpita sem šel do zdravnika, prvo na medicino delal v Fužine. Ne, tam je ena gospa, zdravnica, zelo spoštovana med vami zdravniki, verjetno malo manj med nami, ne, ki me je vprašala na liču mesta, ko je videla pač moje tatuje, ali so te tatuje trajni. Na moje začudnje sem vprašal, zakaj se to zanima zdravnica, namreč. Morate mi pomagati, se to nič ne igra nobene vloge. Ne? In v zapisniku notri napisala, da imam trajne tatuje konoplje na sebi. To je prva zadeva, ki me je zelo zmotila. Namreč zdravnica sem prijavil na zbornico, dona sem dobil od zbornice, da če zdravnica ni dala mnenja, da jaz ne moram te zdravnice prijaviti. Bomo zgodbo naprej perali. Zdravnica je rekla, da sem THC odvisnik. Potem sem šel v Kranj, sem rekel, nač, za to zdravnico sem nič ne da zmeniti, ne? Sem pač odvisnik. Ne? Gremo v Kranj, sem šel v Kranj. Zelo v redu zdravnica, simpatična, nič ne moram reči proti njej, ampak proti njenemu znanju pa ne moram reči. Mislim, noben zdravnik si ne zasluži dr v spredi, če reče, da si ti v konoplji odvisnik, diabetiku, heroinskemu odvisniku na konc koncu, ne? Ali pa metadonskemu odvisniku, če smo bolj konkretni, ali pa še drugim odvisnikom. Ne? Zelo smešenje, ne? To si naj slovenska javna zapomne. Endokanabinoidni sistem je del vseh vrtenčarjev. Tudi gospoda Kreka, Violeta Tomič in kolega zraven pa vas. V svojem telesu imamo receptorje CB1, CB2, to so edini receptori, ki sprejema kanabinoide, s pomočjo kateri se naše telo lahko samo zdravi. Po domač povedano, ne? Tudi brez konoplje naše telo proizvaja te kanabinoide. Nam so nujno potrebni. Ne? Zatega bom kar konkreten. Ne? Moj kolega zraven mogoče kakšno kilico malo preveč, zatega ker ni nahranil svojega endokanabinoidnega sistema. Moj oče danes ima diabetes, zatega ker tega ni naredil. Moja babica so operirali za rakom, ker ni nahranila endokanabinoidnega sistema. Zakaj smo bolani? Ne zato, ker sami tako hočemo. Ne. Veliko ljudi, drugi hoče, da smo mi bolani. Ne. Niso povedali, da je na mesečni strošek zavarovalnice oziroma bolnika 85 000 evrov za zavarovalnico. To so taki denarji, ki se mi ne moramo misliti. Trgu. Ste gospod Bitenc morda opravili kakšno raziskavo, morda poznate kakšne primere, ko so kakšni želeli morda tudi v namene zdravljenja kupiti, pa so kupili kakšno... Sem teh zdravil je malo mor, jaz moram prej povedati, zaradi tega, ker ste le javna televizija, bom tudi vam kot novinar videl. To, kar smo novinarki postali, pa tudi vam, vi ste že dobili, ampak ministrici, ja, zaradi tega, da boste imeli, da ne bo kdo rekel slučajno, da ni dobil, to je prva zadeva. Zdaj, odgovoriti vam mora seveda v nekem roku, pričakujete odgovor? V 30 dneh ne pričakujem, ne, zato ker moram se vrniti na tisto temo nazaj, namreč jaz vidim glaven problem, ne sploh v politiki in ljudje boži, ampak v ministrstvu za zdravstvo in vseh ministrstvih, pa pa še zraven valjda politika, ki se deluje. Ne. 14 let na ministrstvu za zdravstvo so ene in iste osebe, bom rekel sekretari, ministri se samo menjajo na konc koncu. Ne. In tukaj obstaja največji problem, ne, vse so sodišča povezana z ministrstvi na konc koncu. Ne. Namreč leta 2012 smo imeli predlog zakona, naša ljudska iniciativa, ki smo zbrali rekordno število, čez 28 000 podpisov, to je v zgodovini Slovenije se ni zgodil, takrat lega zlomka so bili tudi nevladna organizacija Drogart pa konoplje.org, ki se skozi pojavlja tudi Tomaš Koren zraven, ne, in še druge osebe. Ne. Men recimo mod, da ljudje, ki delajo od 97. leta naprej na konoplji, nič ne naredijo za dobrobit, ljudi na konc koncu naredijo pa res za vse naše politike pa za vse gospodarstvenike. To je prvi problem, ne, zato, ker če smo prej govorili, ne, da vi niso dobili predstavnike za ministrstva za zdravstvo, pa da so oni vam rekli, da je gospod Krek predstavnik ministrstva za zdravstvo, to je tako, kot da mi dva ping-pong na konc koncu igrava. Ne. In v bistvu treba dati karte na mizo pa povedati, kdo plača pa kdo pije. Jaz ne vem, kdo tukaj sploh odgovarja. Ne. Je pa jasno v zakonu napisano, minister za zdravstvo odgovarja za konopni zakon. In tukaj ne moremo iti čez. Tukaj bomo dali zadnjo besedo gospodu Bitencu. Kaj pričakujete vi? Realna napoved do poletja? Jaz moram prvo podariti še enkrat, ker to vidim, da naši strokovnjaki ne vejo. Ne. Droge so droge, konoplje pa zelišče. Ne. Naši strokovnjaki govorijo prepovedana droga konoplja. Ne. Jaz tega pač ne razumem. Do poletja pričakujem... Ali do konca leta morda? Morda samo oskrba, če ne drugega. Jaz bom poprvi spojel, da do konca leta pričakujem, da bomo v slovenskem konopljenem klubu še trikrat bolj aktivni, kot smo, zaradi tega, da bomo dosegli to, kar si želimo, samo skrbo in prosto sajenje. Konoplja je vprašanje človekovih pravic, človekove svobode. Koliko članov šteje vaše društvo? Morda to nismo omenili? Pet aktivnih članov. Podpornikov pa veliko več.
Bom po prvi spovedal, da je več kot 10 tisoč bolnikov, podpornikov je pa malo morje. Z letošnjim letom začnemo z članarino, letno članarino in bomo sprejeli glih tistega, ki bo hotel. To delamo pa zaradi tega, ker informacijo bojo dobili samo člani kluba, tako kot so člani kluba drugje po svetu in lahko samo tisti slišajo informacije. Zakonsko sem omejen pri teh zadevah.